ampak preden greš, samo majhna, skromna prošnja. Vse bo v redu. Prinesli mu bova, kar želi in šli takoj nazaj na razstavo. Kaj potrebuješ? Kozarček vode, prosim te, in robce take slikane, pa čaj in meda, žlici dve, pač enkrat, ko utegneš. Prinesla ti bom čaj. Notlej, ko spočijem se, še malo žalbe tigrove, to skoraj so že prošnje vse, da le mi ne pobegneš. Iz kristalne čaše? Groza, kakšen sem z mene, v pljučih nekaj stiska me za juhico, te prosim še in kakšen šal iz rožic. Sem rekel rože, svilo daj, tako se klečega pač kaj, ali mleka toplega vsaj, pa tortico iz nožic. Ker mam želodec občutljiv, te prosim, nič kitajskih liv, kaj lahkega z domačih njiv, na vrh pa testenine in kakšen klas domače že zavoženo mi dosti, ni še sirna izraven se drži, da lahko ta me mine. Še kaj drugega? Hvaližen bom za uslugico do konca gorkega. Saj kolikor vem, je nežnost ta, ki daš jo za prijatelja. Nežnost, ali tako, prijateljica? Seveda, seveda. Torej, pripravljeni na veliko ponovitev. Želim kozarca vode si v rokov, ki bi zdravili na zdravje, če še kihnil bi in majhen šopek rožic. Tablete, ki olajšale bi suho moje kašljanje, odeje, ki bi grele me od brkov pa do nožic. Vzemi olje in na to te prosim za masažico, pa skledo graha zvrhano in mrvrajočo mačkico, še uglašeno harpico, pa pohorsko lisečico in še, in še, in še, in še, in še. Ker imamo prazne sode, skrbeti moram do sebe, za vnos te tekočinice, ko bi lahko želim si le, dostaj le mi prinesete še tistile, mali mini mačkeni kozarček vode.